Ob uveljavitvi proračuna za letošnje leto je župan sprejel tudi sklep, s katerim je določil višino za pomoč ob rojstvu otroka. Letošnjem letu je s tem to višino povišal, in sicer za 20%, tako da pomoč ob rojstvu otroka od 1.1. letošnjega leta v občini Brežice znaša 300 evrov. Vsakemu otroku pa občina Brežice, župan v njenem imenu ob rojstvu podari tudi bon za nakup medovitega drevesa.